Mladi umetnik je za razstavo pripravil 15 betonskih izdelkov, ki so bili vliti v kalupe. Gre za povsem nove oblike, tak je bil tudi naslov razstave. Navdih sem pa črpal iz raznih preprostih oblik, ki me navdahnejo, in z njimi si predstavljam modularne oblike, ki jih skupaj lahko sestavimo v neke bolj zakomplicirane objekte. Mislim, da je ena zelo zanimiva razstava, nekaj novega. Mladi umetnik iz našega kraja, ki je se izobrazil z to umetnino z betonskega materiala večinoma. Za njegove skulpture so značilni pravilni koti, osnovna geometrija, previdno načrtovana kompozicija in ponavljajoči se vzorci. S kiparstvom se ukvarjam, ker zelo rad izražam strasti, ki jih imam v sebi, in zelo rad počnem nekaj novega, nekaj nenavadnega, in v kiparstvu vidim medij, ki mi to omogoča. Takšne in podobne razstave pa omogoča muzej na prostem Dežela Kozovcev. Prvič mislim, da je kiparsko razstavo v našem muzeju, absolutno pa prvič kiparsko razstavo Matica Jurgliča, domačina iz Šentruperta oziroma občine Šentrupert, tako da smo zelo veseli, da se je odločil, da bo svojo prvo kiparsko razstavo postavil ravno v našem muzeju. Verjamemo pa, da bodo sledile še mnoge.